Situacija v Ukrajini je zelo zanimiva. Zahodni svet govori, kako Ukrajinci napredujejo, kako zmagujejo, pa vendar to ni res. V Bahmutu oziroma v Artjomsku, kakor mu pravijo Rusi, je Wagner, ta skupina, zgubila okrog 20 tisoč borcev. Na ukrajinski strani je bilo žrtev preko 50 tisoč, s tem, da dodatno pa še okrog 84 tisoč ranjenih. Ta pozicija je tista, ki kaže na moč ruske vojske. Počasno napredovanje je v bistvu sistem strategije in taktike ruske vojske, ki je pa zahodni svet ne razume. Blitzkrieg, kot so pričakovali in kot so mislili zahodni te vojaški strokovnjaki, se tukaj ne obnese. Rusi prodirajo počasi in čistijo področje s tem, da tisto področje dejansko vzamejo v svoje roke. Zdaj naprej bojo šli na Harkov in pa na Odeso. Ko zavzamejo še Odeso, pomeni, da je črnomorska obala njihova, ruska, kar pa seveda pomeni tudi povezovanje z delom centralne Evrope, kajti pridejo do Donave. Od Donave pa po Donavi navzgor so pa hitro tudi v Srbiji. Kar pomeni, da tudi srbski predsednik Vučić ne dela na pamet in ve, kaj hoče. Tega se pa zavedajo tudi zahodni, tako imenovani zavezniki svobode, zavezniki demokracije in ne vem česa še vse, kajti tega se bojijo. Dejstvo je, da trajalo bo pa vse skupaj še verjetno najmanj do konca tega leta, pa mogoče še nekaj mesecev v naslednje leto. Se pa za države v okolici že pripravljajo na to, da bodo posegale po ukrajinski, tako imenovani ukrajinski državi. Poljaki so že imeli aspiracije in že vedo, da je bil Lvov nekoč poljski. Mačari tudi imajo del te teritorije za svojo, ravno tako tudi Romuni. Zavedati se je treba, da po koncu prve svetovne vojne, ko je razpadel Avstro-Ogrski imperij, je treba vedeti, da je bila tako imenovana Ukrajina v bistvu del Avstro-Ogrskega imperija. Po prvi svetovni vojni je Ukrajino kot nekdanjo, bi rekel, mejno, kot so pri nas so tudi rekli tole vojna krajina, tam je Lenin je naredil Ukrajino. Prej Ukrajine v bistvu ni bilo. Lenin, Vladimir Ilič Lenin je naredil Ukrajino. In Ukrajina je bila kot ena taka ruska enota, ruski del, del Rusije, del Sovjetske zveze. Seveda pa kot novi del, kjer je priključil tudi del Poljske, pa del en mađarski del, pa malo Romunije, pa tudi en majčken konček Slovaške, je ta zadeva dobila v Združenih narodih svoj sedež, no kljub temu, da je bila v okviru SSSR. To so Rusi takrat dobro izkoriščali in to je nekako ostalo. Vendar pa je treba vedeti, da je Kijev bila prva prestolnica Rusije, da je Katarina Velika naredila Kijev, zato je totalen primitivizem, da tako imenovani Ukrajinci zdaj rušijo vse spomenike preteklosti in da negirajo to, kar pravzaprav so bili. Jaz imam tudi v dokumentih recimo določene dokumente iz Odese, iz leta 1899 imam prav en dokument, kjer je točno napisano, niti enega Ukrajinca ni bilo tam. Bilo je vse mogoče, bili so Židje, močna židovska skupnost, ampak Ukrajincev ni bilo. Problem v hitremu prodiranju, temu blitzkriegu, ki ga ni bilo, je ta, da z blitzkriegom bi Rusi ubili tudi dosti Rusov. Vedeti je treba, da je bila to skupna država, tako kot Jugoslavija, in da se je mnogo Rusov preselilo v Ukrajino, da je mnogo Rusov že prej bilo v Ukrajini. In Rusi ne bodo ubijali svojih ljudi, čistijo pa ta, bi rekel, nacistično provenjenco, ki je izredno močna
v Ukrajini. Zavedati se je treba, da Ukrajina je sodelovala v drugi svetovni vojni z nacisti. In zanimivo, da nobenega ukrajinskega vojnega zločinca niso procesuirali. Tukaj zadaj je pa skočila Amerika oziroma njen židovski lobi, ki je že po prvi svetovni vojni že poskušal tisti del zavzeti kot novo židovsko državo, kar je sčasoma ugotovil tudi Stalin, ko je videl, da ameriške židovske organizacije poskušajo z tudi kasneje s terorističnimi akcijami se boriti proti SSSR, in je potem Stalin to vrgel ven Američane, tudi Žide, dal na slab glas in tako naprej. Vendar te zadeve so ostale in danes, če pogledamo, je večina ukrajinske vlade je v rokah Židov ali pa potomci Židov ali pa skratka židovskih družin. Rusi bojo šli počasi naprej, počasi bojo zauzemali Ukrajino in Ukrajine verjetno ne bo več. Trajalo sem že povedal, koliko časa bo, v tem času bo pa Amerika s svojimi gospodarsko-vojnimi resursi in potezami pravzaprav uničila Evropsko unijo. Evropska unija je pravzaprav cugrunt. Konec koncev, zavedati se moramo, da Zvezna republika Nemčija je bila okupirana s strani Združenih držav Amerike in ta okupacija nikoli ni bila odmaknjena. Po padcu Berlinskega zidu se je vzhodni del Nemčije pač združil z zahodnim delom in Američani mislijo, da imajo zdaj pod okupacijsko oblastjo kompletno Zvezno republiko Nemčijo. Pa nimajo. Imajo pa v zahodnem predelu, tudi Ramstein je največja baza in tako naprej. Tukaj tudi Američani kopičijo svoje orožje, tudi atomsko orožje, kar je pa nevarno. Kaj ti? Slišijo se glasovi od norega Bidna, da bi atomske bombe nastavil tudi na ukrajinskem ozemlju. V tem primeru se pa lahko zgodi tisto, česar se vsi bojimo. Lahko pride do tega, da Rusi vržejo 2-3 taktične atomske bombe, potem bomo pa videli, koga bo. Konec koncev, radioaktivnost ni hecna stvar in je grozljiva. So pa Rusi že zbombardirali skladišče teh britanskih izstrelkov za tanke, ki so imeli konice iz osiromašenega urana, in ta osiromašeni uran je izparel in ta oblak je že šel na Poljsko. Kaj se bo zgodilo? Določeni segmenti Poljske bodo imeli povišano stopnjo rakastih obolenj. Nekaj podobnega, kot se je zgodilo v Iraku, kjer je en segment grozljivo okužen s tem, in pa v Južni Srbiji. Zavedati se je treba, da so Američani tam ogromno municije z osiromašenim uranom uporabljali in rakastih obolenj na tistih področjih je ogromno. Konec koncev tudi določeni italijanski vojaki v sklopu NATO pakta so dobili rakasta obolenja, ampak o tem se ne govori, se ne sme govoriti. Američani so čisti, oni nimajo nič. Seveda, svinjarijo pošiljajo v Evropo. Kaj se bo zgodilo in kje bo tukaj Slovenija? Bomo videli, kje bo. Slovenija je naredila eno izredno bedasto potezo. Mi smo poslali v Ukrajino orožje in glede na število prebivalcev in glede na kontingent orožja, smo mi Slovenci poslali največji odstotek orožja v Ukrajino. Kaj to pomeni? Ko bodo Rusi zmagali, nas bojo takole odpikali. Američani bojo šli po svoje, bojo rekli, Evropsko unijo smo uničili, kar je bil načrt. Zahodna Evropa bo rekla, Slovenija, ma ko vas jebe, kdo pa ste vi? Odpikajte, imate bedake na levi, na desni in v sredini. Noben ne razmišlja o lastni državi, o lastni domovini, samo ponavadi biti hlapec nekomu in nastaviti, da kakšen drobižek pade v žep. Na žalost je to tako. Zdaj, slovenska vlada in slovenska politika laže ljudem. Ne vedo, ljudje ne vedo nič.
Edino, kar je, pumpajo jih konstantno z novicami, samo z ene strani. Preverjene in dirigirane novice iz, bi rekel, anglosaksonskega področja. Pravice oziroma resnice ne povedo, ker je nočejo povedati. Nočejo povedati, da tako imenovani Zahod izgublja, da Ukrajina izgublja. Padlo je že okrog 20 tisoč poljskih vojakov, ki so se borili na ukrajinskem področju. 6 tisoč, bi rekel, plačancev, samo na enem segmentu, v zadnjih dveh mesecih, 6 tisoč plačancev, med katerimi so v glavnem Američani, tudi Francozi, pa Britanci. Zanimivo je to, da so Rusi ujeli eno skupino borcev, vojakov tujske legije, ki so jih slekli do nagega, nabrcali v rit in poslali. Tako to se dogaja. Ne vem, kaj bo. Ne bo dobro, slabo bo v bistvu. Moramo se pripraviti na zadevo, ki ne bo fajn.